Podobnih koledarjev o gospodinjah iz Anglije so celo naredili film. Mi pa imamo kratko zgodbo o fantih iz Gorenjske, ki so se odločili, da se slikajo goli. Zanimalo nas je, kakšna je bila ta izkušnja, kakšne priprave, vsi so namreč na tem področju popolni amaterji, povsem običajni delavci, uslužbenci in pa seveda, kako se je na to odzvala njihova okolica. Irena Pan. Vse skupaj se je začelo nekega večera v Kevdru, priljubljeni gostilni Crklja. Fantje so razmišljali, da bi spet kaj ušpičili in naredili nekaj prav posebnega. Še posebej, ker so se crkljanska dekleta vse bolj pritoževala, da so moški postali prave reve. Oljeno vse skupaj je bilo pa tako, da so dekleta enkrat v debatom o krožku na internetu pač rekli, da pravih moških fotografij pa ni, ne? In nas pa to res z enkratnimi postavami, ne? In smo rekli, pa dajmo probati mi kaj narediti. Zbrali so pogum in se odločili, da bodo takšni, kot so prišli na svet, dekletom pokazali, da še nekaj veljajo. Poiskali so fotografa in ga prosili, da jim pomaga narediti tak koledar, na kakršnih so ponavadi v spredju ženske. Janez Pelko, fotograf, je bil nad njihovo idejo najprej precej skeptičen. Jaz sem ta prvi pomislil, oh, ko smo mati hriti, pa glih ne bi slikal. No, ne? Sem tudi takrat par iskric dobil, par dobrih idej. Sem videl, da bi se dal krasen hec iz tega narediti ali pa krasno parodijo, pa smo to pa, sem se hiter odločil za. Yes, yes, yes. V prostori gostilne so postavili zasilni studio in se lotili dela. Odločili so se, da bodo skrili tisto, kar je treba skriti, da takšen koledar lahko vesiš tudi na steno dnevne sobe. Zato je bilo potrebno najti tudi kaj, s čimer bi ostali v mejah spodobnosti. Fanti so se zmenili, najprej, da bi se vsak slikal z enim ljudskim inštrumentom, samo ker niso najdeli 12 teh ljudskih inštrumentov, so prišli potem na idejo, da bi se vsak z enim predmetom fotografirali. In ker so to povsem navadni fantje, ki živijo običajne življenja, je vsak prinesel nekaj, kar mu je življenju veliko pomenilo. Krištof Gašpirc, ki je drugače zaposlen na brniškem letališču v varnostno-operativnem centru, pravi, da z idejo, da bo gol visel na steni, ni imel kakšnih večjih težav. Jaz sem tako zmeraj za kakšno neumnost, tako da meni je bilo težko prepričati. Ne? Seboj je prinesel prve očetove tekaške smuči in postal mister Maja. Smučko sem izbral zaradi tega, ker me skos spremlja cel življenje. Skakalna smučka, ta je očetova prva, taka, ki se jo naredil. Jaz sem pa tudi skakal sam dolga leta. Pa še zdaj mečkom tako, za veteranske dirke gremo. Izbira računalniškega programerja Petra Pirca je bila lahka, saj kot pravi, ga miške spremljajo že vse življenje. Računalnik tako in drugačen, pač miška to nekako simbolizira, pa še pač lovljenje mišk, ki jih pač srečujemo v življenju in to je nekako to, ne. Peter je postal mister decembra, Jože Drobun mister januarja, ki je drugače tudi serviser televizorjev in industrijske elektronike, pa je v gostilno prinesel kar televizijo. Rudi Grošelj sicer dela kot gasilec, ker pa je končal gozdarsko šolo, je zbral motorno žago in končal kot mister avgusta. Igor Berguš, ki dela kot predilec in je navdušen športnik, je zbral žogo in postal mister Julija. Kaj točno pa je mislil Uroš Brankovič s plišasto ovco, ni znano. Morda je izbira takšna, pravijo, ker je pač najmlajši. Boštjan Cimperle, ki je vsakdanjem življenju poslovodja v trgovini in tudi basist v skupini Prezrti, pa pravi, da je zraven prišel, ne da bi sploh vedel za idejo in da ga bodo tistega usodnega dne fotografirali. Vendar mu je bilo vse skupaj dovolj zabavno, da je vseeno privolil in tako postal mister aprila. Meni je bil tak problem, tudi cune iz sebe dodati, ker nimam predsotkov. Glede takih stvari, ker je že toliko te golote na netu vsak dan, tako da v bistvu nič posebenega mogoče. Glede na to, da je bil izraznost taka, da se ni genitali videla, sem rekel, zakaj pa ne. Nekaj normalnega. Vseeno priznavajo, je bilo potem, ko je šlo zares precej vroče. Ko pa prije un trenutek se moš pa res postaviti gor, je pa kar nekaj časa zelo hudo. Ne? Malo dol teče, pa kljub temu, da je bilo mrzlo vse skupaj in tako. Tako da, je bilo kar hudo. To, da niso ravno po meri, ki naj bi veljala za vrhunske manekene, jih ni motilo. In priznati jim je treba veliko mero poguma, da so se pokazali vsemi svojimi šibkimi točkami.
Da ni tako lahko biti maneken, pravijo, so spoznali kmalu. Ja, jaz sem imel kar muskel fiber malo v roko, ne, ker statična poza, ne, pa nekaj časa jo traja, treba pa ravnotežje loviti, smučko gor, smučko dol, pogled tja, je, način ne zavidam, no. Da bo koledar, ki je nastal za interno zabavo, kmalu postal znan po vsej Sloveniji, fantje niso pričakovali. Mislili so, da je dobro že to, da se bližnja okolica ne bo preveč zgražala. Služba tako, doma mečkan velike oči, ampak nekako, ker ni hud koledara, ne? Ker je tak vse skup bolj umetniško zgleda, so se kar... Mislim, da so tudi starši dobro sprejeli, prijateljce, prijatelji. Jaz sem zelo zadovoljen z odzivom. No. Mojca Savic, drugače sveže, diplomirana socialna delavka in edina ženska na koledarju, pravi, da so bili doma najprej precej začudeni. Potem, ko sem koledar prinesla domov, ne, sta bila ful presenečena, tako da koledar zdaj kar na steni v kuhni visi in sicer na prvi strani. No, nismo ga še sploh obrnili. In ker je koledar postal uspešnica, so se odločili, da bodo ves denar, ki ga dobijo od prodaje, namenili v dobrodelne namene, kar so nekoč pri nekem drugem projektu že naredili. To se kleje občasno pri nas enkrat eden, enkrat drugi, se, ko je kakšna taka prireditev, pa ko mislimo, da je nekaj vredna, probamo to nekako s kakšnimi prostovoljnimi prispevki potem donirati denar. Mi smo dali enkrat za eno mladino tako, kaj družba dala roke od nje stran, smo dali za no, končen izlet. Ker denar človeka pokvar pravijo, ne, da bi pač to dal nekaterim, bi to res potrebali. Ne. Pač eni družini se imali razmišljali v cekleh, ker to jim bo prav prišlo, tako da bo pač to. In ker so fantje to, kar so obljubili, že naredili, pravi Mojca, je čas, da sedaj dekleta pokažejo svoj pogum in poziva še 11 deklet, da skupaj z njo vrnejo udarec. Gre za to, da tudi mi pokažemo, kaj smo, da moramo tudi mi nositi hlače velikokrat, pač z tega vidika, no? Da se tudi mi malo dvignemo in da se jim postavimo obropno. Ali bodo tokrat one izbrale dovolj poguma, o tem morda naslednje leto. Yeah.